Živijo punce. Zdaj me nama slabo vidite, je šele 8 zjutraj. Jaz imam danes čez eno vrco najprej oksigenezi s terapijo, tako zdaj sem skočim po tuš, umijem zobke pa grem. Pol popovdne pa imam tudi v Ljubljani, zlaro še pozaj, glede v micelarno vodice Ultra. Sem tudi ena od treh blogerk, se mi zdi, ki sem jo lahko premierno predstavila oziroma preizkusila sama. Tako da danes, ko malo Lara še pozaj event, tudi jaz naj bi spregovorila o svoji izkušnji in tako. To je še zabavno. Bo pa še dolg dan. Pa danes dam tudi povzgor, če ga še nisi šla pogledat, boš definitivno pred tem videogor. Če ga še nisi šla pogledat, ga pedi je o Lea Šliftu. Od blizu video posnetek vlogo, tistega dneva pa še napisala sem, zakaj sem se lih za to odločila. Tako če še nisi šla pogledat, pedi, jaz pa grem za to vlogo. Dej boha, s kamerom po glavi, veš ono še, da ti pade fotoaparat. Ja, ja. Romne. Dej špricaj. Ja. Zdaj si tako stavljaj, kako je še mi resni, ne? Neke resne slike in ozadje, potem kaj pride, lahko že tako, na oni blooper se. Ja se zdaj snemam, tako da. Si to, ne? Jo, meni je se tako, ne. Gledaj, tako da, tako ti imamo što stran. Že tretja ali četrta terapija to? Četrta. Četrta terapija mimo, tako je obraz. Je že pol boljše, moram priznati, da sama niti ne opazim, kadar gledam tako day to day. Ampak kar vidim na teh posnetkih, pa dejansko vidim, da je razlika. Sem imela. Ja, imam lučko, spet tisto, če ste pozabili, kako je bilo snemati v tej sobi. Ja, jaz sem zdaj naredila make-up, zdaj sem si dala mojega rešitelja gor. Zdaj me čaka še pač prizura narediti, potem pa pospraviti vse po stanovanju, ker če videla zdaj, kaka je ta soba, ki je bila včasih moja soba. Pač ja je štala, tako da moram to pospraviti. In pa že proti Ljubljani, ne, sem pa malo danes napolnila, ko moram še malo. Je pa res to najboljši šampon, kar sem v življenju probala. Ni boljšega. Definitivno priporočam. Kar objavila celoten postopek in vse, kako zgleda Lash Lift. Tako, če še niste pogledali, pejte zdaj pogledat. Je v objavi sami tudi majhen popustek, sem vam uradila. In sicer sama terapija oziroma tretma je standardno cena 50 evrov. Sem se pa potrudila in se pogovorila s Kristino. Tako da za vaš, če imate, da ste za tretma zvedli preko mojega YouTube kanala ali pa bloga, dobite tretma za 40 evrov plus zaradi naključja popolnega še brezplačno urejanje obrvi. Tako da ja, se splača in pogledati objavo. Ja, zdaj pa jaz se samo še do konca naštimam in sedmo v Ljubljani. Čau, čau. Kaj glas se vidi, jaz zdaj 2 ure in nisem nađela, oziroma kadar sem se drla na radio, ko sem pela zraven. Jaz sem prispela na cilj, sem v City Parku, zdaj imam še pol urce, tako da bom šla malo šoping mogoče. Čeprav naj bi šparala, ne, to sem rekla že na zadnje. Ampak bom šla malo pogledat. Drugače pa jaz sem prispela, zdaj če z pol urce moram biti jaz tam. Ker imam predtem neko slikanje, pa tako pol ob treh pa pridejo še druge punce. Sem se pa tudi zmenila z Natašo, Ano Krajevsko, vi tako poznate verjetno najbolj, da se dobiva pol okoli 4, zato ker nisem še vam povedala, da so bile leto z Natašo spet povabljene v London na Make Up Revolution event, oziroma njihov birthday. In sva rekli, da zakaj pa ne bi šli. Tista moja velika zadeva, se mi zdi, da lahko še malo počaka, da ta en let bi še šel skozi.
Tako da ja, zdaj se dobim, mislim, zdaj grem najprej noter malo pogledat, pol pa ob 2:30 moram biti v lekarni, ob 3:00 pridejo še druge punce, se že veselim jih videti, se že kar nekaj cajta nismo videli, ker tudi zdaj nazadnje, ko sem bila na tem eventu za parfume, žal nas je bilo samo 6 noter in obe eno od mojih punc. Ampak ja, se že ful veselim, malo sem živčna, malo, priznam, ampak vem, da bojo samo zlate punce tam od Laroše Pazeja ekipa, kar so zakon, od Višija ekipa, tudi me pride pogledat Ana, tako da se res zelo veselim. Tako da ja, zdaj pa grem malo šopingirat, ali pa na kako kavico, čeprav, seveda, Sandra je Sandra, sem se mogla ostaviti, a ne, ker pač... Del poti je tudi iti na Petrol po kavo, ker realno gledano imajo najboljšo kavo. Zdaj že vem, koliko gospodi. Ne, nimajo, te imajo boljši. Pač meni ima Petrol najboljša. Ok, sem prej nehala blebetati, pa gremo. To možete staviti na CV. Da, da. Ko ste za... Other skills and interests. In dobrodošli. V imenu znamke La Roche-Posay vas lepo pozdravljam in se vam zahvaljujem, da ste se odzvali in vabili na naš dogodek. Moje ime je Špela Žigon in sem regionalni vodja prodaje za La Roche-Posay. Lekarna Ljubljana je eden naših ključnih partnerjev, zato bi se najprej želela zahvaliti lekarni Ljubljana, da se smemo gostiti v njihovi lekarni in pozdraviti njihovega predstavnika, magistra farmacije, gospoda Sandra Fejo, ki nam bo kasneje tudi pomagal odgovoriti na vprašanje, kaj kupci pravzaprav iščejo, ko se odločijo za nakup izdelka v lekarni. Najprej vsem lep pozdrav, dobrodošli v lekarni City Park. In reaktivno. In da ne bi samo mi govorili o svojih izdelkih, smo jih dali na test. Zato bi prosila Aleksandro, da nam zaupa svojo izkušnjo z micelarno vodo. Živo punce, to je to, kar je stekla pripravljenega. Torej ja, jaz sem imela to čas, se potem hočem zahvaliti ekipi, da sem lahko prej sprobala ta izdelk. Verjetno tiste, ki me že poznate, veste, jaz sem jaz največja sovražnica micelarnih vodic. To je verjetno, ne bi smela zdaj reči. Ampak od prvega dneva sem bila najbolj proti, ker zmeri sem imel občut, da vse micelarne vodice so pustile kakor nek filen čez obraz in če imate masno kožo, je to zadnja stvar, ki si želite, da bi karkoli občutili, kadar si sperjate še na koži. In potem, ko sem imela to priložnost sprobati izdelk, prvo, kar sem opazila, je, da tega občutka definitivno ni. Je tudi sama kampanja, naj bi bila, da z eno blazinico se lahko cel make-up da dol. In jaz sem zelo dvomna v to in sem prvi dan sicer testirala, sem imela na sebi samo BB kremico, to mi fant, pa malo maskare in sem mislila, ok, se da odstraniti, ker imam res minimalno make-upa gor. Pač nisem skeptiku, ker sem nisem nik verjela. Potem pa sem dala izdelk tudi na test, sem si nabasla, če ste videli že moj video, nabasla res make-upa, zapust ga nimam toliko in je bilo potrebno samo ene 3 blazinice in je dejansko ščistilo. Zraven tega je, kakor je rekla, tudi narejen izdelek za zelo občutljivo kožo. Jaz imam trenutno tudi oksigenezis terapije, kar pomeni, da vsak izdelek, kar ga dam gor, bi mogla koža takoj reagirati, ker je tako občutljiva. In pri tem izdelku, čeprav ga ne bi smela sprobati, sem ga in lih to je bil tist test, se mi zdi največji, ker ne bi smela, ker bi takoj reagirala in dejansko koža ni noč reagirala, upravljam ga tudi zdaj, vsak dan. Kar mi je pa najbolj všeč tiste, ki delate tudi fashion vloge, da lahko samo v torbico, pa jaz imam zelo občutljive oči, kadar se slikamo, pa je veter, pa vse, da se dejansko lahko takoj popravi make-up v istih sekundi, ker gre takoj dol.
Hvala lepa, Aleksandra. Vidite, sreča je, da smo lansirali naše vode pred pustom. Zdaj bi pa prosila še Kesa, da nam zaupa svoje definitivno. Če vam ta derma blend pride, kar je konkretno. Ja, konkretno gor. Mazolje. To, če ne bo pokazalo, pol je definitivno dober puder. Definitivno dober puder. Derma blend 3D, definitivno dober puder. Sem tudi prosila Simono, je bila zlata, da mi je posnela tudi moj del, tako ste lahko malo videli. Zdaj pa iščeva mango, zato ker se dobiva, kakor sem rekla vam že prej, za Natašo, Ano Krejevsko. In sicer, da se zmenila glede Londona, z mano dobila, ne pa si me hotla presati. Zato ker sem, da boš ti mene posnela in sem mogla biti najlepša možna verzija sebe, a ne? Mama, to flight je booked. Smo se poslovile. London sem bookala, tako da ja, smo bookali, v bistvu je Nataša bookala, jaz sem bila samo zdravljena in sem rekla, ja, lahko gremo na tega. Tako da gremo zdaj spet, tudi letos na Makeup Revolution event, letos smo jaka birthday party ali neki. Zdaj pa ja greva z Simono v Maribor. Hej! Hej! Tako da jaz vidimo v Mariboru, ker se učim in sem pridna, da ne vlogam med vožnjo, zato ker mi vsi vedno napišejo in tudi sama vem, da je zelo nevarno, prosim ne delati tega. A to malo Simona snemala. Prosim ne delati tega. Sva se mi samo zdijali tudi zunje strani, nekam počasi vozijo. Gledajte, to jaz moram to prenašati, ker si hočem make-up dati dol, skoči na mene in potem mi to drema. Pikec, mali. Veš, mali, jaz jo mogla dvigant glavičo. In če bi šel dol? Opala. Jo, pa dol, mali. Opala. Moraš vendra make-upa dati dol. Smozko. Čekaj, camera shy. Ker vedno, kadar prijem digitalce. Ne, blazinite. Dokaz, da uporabljam micelarno vodo. Dokaz. Čeprav je ne bi smela. Ampak ja, vedno, kadar prijem mobi, mi ta baraba leze stran, kadar pa zaprem, pa takoj začne plezati po meni, kakor da sem kako drevo. Šmotan. Šmotan.